Moje ime je Nataša. Za vse tiste, ki ste lani zamudili naš Migi Migi dan in pa za tiste, ki ste že migali z nami, imate letos spet priložnost. In sicer na 21. septembra, to je sobota, bomo skupaj migali v Arboretumu Volčji potok. Tako da pridite in se nam pridružite. Pri čas neznano, vidu boš leti.